Narod je zdrav in pošten. On že ve, kje mu je pravica in resnica. Ni nas izbral in postavil, da mu kažemo pota. Sam je gledal. Njegov blagor, pa še volja njegova. Njega so vprašali, pa je odgovoril po svoji vesti. Sin njegov sem, ne bom mu oporekal. Lepa beseda je napredek. Zdaj smo se pofotkali, pa ne bo se obrniti. Lepa reč je svoboda. Najboljše pa so pečene piške.